Rojena sicer v Celju, ampak sem svoje otroštvo preživela tle. Po končani gimnaziji v Celju sem se odpravila na študij prevajalstva v avstrijskem Gradcu. Še vedno pa s partnerjem Sašo veliko časa preživljala doma v Šentjurju. Jaz sem pa Saša, načeloma z Maribora. In živo sem ravno tudi na Gradcu spoznal. Študijo prevajalstva. In ja, to je že tega že dobrih 10 let, tako da imamo kar nekaj za sabo. Ja, to je pa v bistvu najin drugi svet, paralelni svet, bi jaz rekla. To je razstava Punčka več kot igrača in v bistvu s to razstavo mi dva poskušava ljudem pokazati, da so punčke lahko dosti več kot igrače, v tem primeru mehke skulpture, dekorativne mehke skulpture. Vse skupaj se je začelo tako, da je živa mami za en okrogli rojstni dan napisala pravljico za odrasle, zgodbo. In potem se je odločila, da bi to glavno junakinjo knjige še upodobilo. In glede na to, da je na internetu nisva našla, se je pač odločila, da bi jo probala narediti sama. Glavna znamka se imenuje Torimu. Je pa ta serija punčk, ki jo predstavljava na razstavi, se imenuje Torimu Art in je v bistvu nadgradnja te, bi rekla, običajne verzije punčk. Se pravi, veliko bolj dodelana, veliko več podrobnosti je na njih, veliko več vloženega časa, truda, res ekskluziv. Potem pa je bil pri založbi, Ljubljanski mladi založbi, razpis literarni natečaj in sem se jaz zato s tem besedilom prijavila na natečaj in takrat je ta zgodba prvi zmagala na natečaju in nagrada je bila izid knjige. Potem je bila ta prva naklada je bila kar visoka, ne? Zdaj smo že pri prvem ponatisu, v pripravi je pa zdaj že digitalna različica v slovenskem, v nemškem in v angleškem. V bistvu je tak, knjiga je pisana v jeziku, ki je primeren tako za otroke kot za odrasle. Jo lahko dojemajo otroci, ampak na drugačen način kot odrasli. Mne je skrito ogromno simbolike, ki otroci še ne razumejo, ampak je skrita v besedilu na ta način, da tudi otroci razumejo bistvo. Punčko, ja. Punčko kot mehko strukturo. Res je vse začelo bolj ko ne z punčkami. V začetku so jih kupovali bolj za otroke, ampak potem smo videli, da je vedno več teh punčk končalo na policah starejših kot res kot dodatek. Ko je vsak šiv je narejen doma, nič ne damo delati drugim. Tako da dejansko je res vsaka punčka velika. Ja, punčke so z blaga napolnjene z ovčjo volno, slovensko ovčjo volno, ki je obdelana s kamilcem in z sivko, tako prijetno diši. Potem so pa dodatki so najrazličnejši, ampak osnova je glavnem blago pa ovčja volna. Se pa trudiva, da so po večini naravni materiali. Mislim, da kar 50-50, če ni celo več fantov, no. Žal, po eni strani žal ne, no.
to je en tak dvorezen meč. Je kar težko je se bi bilo preživljati z tega. No? Mislim, roko na srce je, dosti dela je, proda se ne toliko, da bi ne vem kak zaslužil bil, pa tudi če bi se, v končni fazi bi moral res to tako dosti tega narediti, da ne vem, če bi toliko energije, če bi lahko toliko energije v to vlagala, no, da bi samo od tega človek živel. Ja, se to je tako, to je standardno vprašanje, ko fanti dela punčke. Ne, fanti. Ja, ker, mislim, jaz v začetku imam dokaj dosti dela, jaz mislim, že od samega začetka pri krojenju, pa pri teh stvarih sem skoraj jaz bil v glavni, no, ampak zdaj, ko so kroji narejeni, jaz jih naprimer napolnim, naredim glave, te razdalje med očesi, usta, nos, te stvari, naprimer pri punčkah, ko ima lase iz tibetanske, iz kože tibetanske, jih jaz skrojim, te lasulje, take stvari. Potem pa nastopi pravzaprav živa, ne? Potem za vse finese, za vse ostalo. No? Vse v bistvu imamo čisto logično razdelitev. On ima tehnične stvari, moške, jaz imam pa te fine, ne, in to v bistvu, kar večkrat čujem, vse si nora, ne. Mislim, da vsako bunkico pršiješ, ampak, če ti je to veselje. Je še dosti več, ko samo to, ko samo punčko narediti, ne. Primer, živa dosti časa porabi, dosti truda z samo korespondenco, s komunikacijo s strankami. Treba za spletno stran skrbeti, razne tiskovine delati, od brošur. Ne, to je v bistvu potujoča razstava. Mi sva se odločila, da bova res to razstavo postavljala na izbranih lokacijah. Začeli smo v Celju, v gledališču. In ker je razstava tam res, res lepo uspela, sva potem nekako razmišljala v to smer, da bi mogoče obiskali slovenska gledališča. Iz Celja smo se v bistvu selili v Ljubljano, in sicer na Ljubljanski grad in pa v prostore mini teatra na Križevniški ulici. Potem smo šli v Prešernovo gledališče v Kranj. Zdaj smo pa urinili še galerijo v Šentjurju in nadaljujemo po vse verjetnosti na morju. To so pa pravzaprav, kaj bi rekel, majhni vinički, ne? V tem stilu, no, na majhnih pogajnicah, spet en dodatek za popestritev stanovanja, ki lahko tako visijo na vogajnicah ali pa so v okvirjih. Ni ročno delo, da jim zelo veliko pomeni unikatnost. Sploh pa opažava, da zelo veliko ljudem pomeni komunikacija, da se z njimi porazni, da se jim posvetiš, da ti ni težko, kljub temu, da imaš ti za stojnico status ustvarjalca. Mnogi ustvarjalci se še vedno delajo tiste nedotakljive. Če pa ti stopiš pred stojnico, pa se z ljudmi pogovarjaš, pa... Da si vzameš čas, tako, da si vzameš čas, da se jim posvetiš. Res jim to ogromno pomeni in midva sva res na račun sanjavčkov, prav sanjavčkov, ne. Se spletli že zdaj toliko nekih lepih prijateljstv, da dejansko vse dobivaš na vajem. Vse. Najverjetno je bil dober odziv na eno, kako bi rekla, akcijo, no, oziroma poskus, ki smo ga lansko leto izvedla. Ponudila smo ljudem priložnost, da zberejo vseh 6 mavričnih sanjavčkov in ob tem, ko zberejo vseh 6, dobijo knjigo. In najverjetno, no, koliko ljudi se je odzvalo in
zbralo tudi vseh šest, pa še ja, več. Zbralo vseh šest in dejansko se mi je zdi lepo, da bi tudi v Sloveniji spodbudili nekako ta, to zbirateljstvo, ki ga res ga ne poznamo, ampak prav lepo je videti naprimer šest sanjačkov skupaj. So dejansko so to ena celota, je, ko so vse barve zbrane skupaj in res neka mavrica zasije v stanovanjih. In dejansko se ljudje oglašajo nama nazaj. V Kanadi so, v Ameriki, na Tajskem, v Nemčiji, v Avstriji, veliko, veliko jih je najeno. Strašno veselje v Sloveniji. Na Hrvaškem je? Na Hrvaškem so. Meri pa Kanada si rekla. Mislim, da je to. Glavnem, na vsakem kontinentu skoraj, v Afriki še nima. Ne, najrazličnejši. No, v glavnem ne, no. Slovenci kupujejo v Sloveniji. Drugače pa enostavno hvala Bogu, da je internet. Tako se da in najdejo prek interneta, enostavno naročijo. Po slikah si povedajo. Včasih še nam v bistvu ni jasno, kak sploh pridejo do najo, ampak očitno, mislim, je res to, kar pravijo, da vsaka stvar najde kupca. In res, odkar je internet, mislim, odkar sva se pojavila na internetu, naročila kar kapljajo, no, tako da včasih res vprašam, kaj pa kje ste zvedeli za nas. Pa nekateri res dobijo, mislim, na mi kot prijatelj, ja. Nekateri pač brskajo po internetu. Spletna mreža tudi kaj spomagajo. Naprimer, rdečim noskom sva dala večjo količino knjig, da se razdeli po bolnicah. Sanjavčki so šli na loterijo, na različnih umetniških sejmih, oziroma ta neka loterija, bingo, kaj so bili, tombolo. Yes, tombolo. In je potem vse skup šlo v dobrodelne namene, na takšen način pač. To je dobro vprašanje, ne? To se tudi mi večkrat sprašujemo, kaj bi lahko bilo enostavno. Mislim, zdaj sem se odločila, da bom enostavno pustila toliko toliko. Da, enostavno, da bom videla, kaj se bo zgodilo, zaradi tega, ker je vse to skupaj tako nepredvidljivo. Ne vem, po pravici povedano, ne vem. Mislim, no, na vsak način bo stala pred temu, da bo res vsak izdelek prišel iz najinih rok, da ne bo njega outsourcinga upletala v znamko. Napisala še boš tukaj. Upam. Ne vem, želiva si, no, da bi razstavo lahko pokazala na čim več lokacijah? Po eni strani vse, kar planiram, si po drugi strani mislim, s tom novi stvari, tako da sem se enostavno naučila, da se vam postala presenetiti.